Dobrodošli v novem videu. Slovenska vojska je pred kratkim prejela prve oklepnike Oshkosh JLTV. Bili so deleženi testiranja lansiranja rakete Spike znotraj samega vozila na vrbišču Poček ter predstavitve vozila. Poleg tega so bili deleženi tudi predstavniki Kongsberg, Rafael Advanced Defense Systems in Oshkosh Defense. Oklepnike Oshkosh JLTV je Ministrstvo za obrambo naročilo že leta 2018 za 32 milijonov evrov, kateri bi bili dostavljeni med leti 2021 in 2023. Vsi bi imeli daljinsko vodeno oborožitveno postajo, oboroženo s težkim mitraljezom kalibra 12,7 mm, ter ena četa bi imela protioklepne rakete Spike, kar omogoča tudi delovanje proti oklepnim enotam. Razlog samega naročila je bilo zamenjati stare oklepnike HHM-WV, katerim bomo rekli Hammer, ki so bili zaradi ravnega dnu vozila in nasplošno samega oklepa slabo zaščiteni pred improviziranimi eksplozivnimi sredstvi. Kljub temu, da je okoli 24 vozil, ki so jih dokupili, bilo M1151 verzija, ki ima več oklepa zaradi močnejšega motorja, ki to omogoča. Drugi razlogi so bili posodobiti tehnologijo, kot boljšo elektroniko, senzore, kamere, zveze, ter največjo, ki je daljinsko vodena oborožitvena postaja, ki jo Hammer ni imel, kar izpostavi operaterja orožja. Ter kljub temu, da je Hammer znan kot visoko mobilno vozilo, ki lahko vozi po vsem terenu, se je izkazalo, da ima malo težave pri težjih terenih zaradi slabega vzmetja, kar pomeni, da vojake v samem vozilu meče okoli. Oshkosh JLTV je lahki taktični 4x4 oklepnik, narejen da zamenja Hammerja, predvsem v zaščiti pred minami. Oshkosh JLTV pa ne spada med MRAP oziroma minsko zaščitenimi vozili, čeprav je njegova vloga ravno ta, ki jo imajo MRAP vozila. Kot sem rekel, je lahko taktično vozilo, namenjeno zamenjati Hammerja, kar pomeni, da mora nekako tudi obdržati lastnosti Hammerja, kot je na primer dobra mobilnost, jo izboljšati, kar so jo z novim TAK-4 vzmetjem zelo dobro izboljšali, ki je izjemno dobro pod vsemi pogoji in omogoča večjo hitrost in udobje za posadko. Ter s tem se je zelo dobro izboljšalo tudi operativno razdaljo, ki je 500 km, kar pomeni, koliko dolgo lahko vozilo operatuje brez potrebe po vzdrževanju, kot polnjenju in tako dalje. Ter največjo razliko, ki je teža, ki jo ima Oshkosh JLTV 5 ton v primerjavi z drugimi MRAP vozili, ki imajo okoli 13 ton in so počasnejši ter v težjih terenih so slabši zaradi visoke dvignjenosti trupa, ki je v oblike, da eksplozijo mine preusmeri navzven, medtem ko JLTV nima v trupa, ampak ima drugače oblikovanega. Mislili bi si, da je zdaj JLTV veliko šibkejši, kar ni res. Oklep ima po tem, kar smo videli, več ali manj enak, ter zaščito proti minami enako, če ne boljšo. Najverjetneje je v posebnem oklepu, kateri je zadržan pred javnostjo, kateri je najverjetneje kakšna mešanica ali kompozit. Sami Oshkosh JLTV je pa tudi zelo modularen kot Hammer, ki je lahko v konfiguracijah od 30 mm topa, protiletalskega sistema z raketami, minometa, vse do radarjev in tako dalje, kar pomeni, da lahko upravlja različne vloge, kot podpora enotam, zidovanje, uničevanje oklepnih in zračnih enot, medicinsko oskrbo in tako dalje. Oshkosh JLTV, ki jih je in še bo naša vojska prejela, so normalna verzija, razen oborožitvi, ki so daljinsko vodene oborožitvene postaje z težkim mitraljezom kalibra 12,7 mm, so najnovejše protioklepne rakete Spike LR2, dometa 6 km, ki je Slovenija prva na svetu lansirala iz samega vozila, ter na sami postaji so namontirani dimnometi, kateri lansirajo dimne bombe v zrak v obliki tub in naredijo dimno zaveso za kritje v primeru umika in tako dalje. Nekaj vozil bo prejela specialna enota, vse ostala bodo pa šla v srednjo bataljonsko bojno skupino. Za sam teren Slovenije je to vozilo zelo primerno, z veliko ozkimi potmi, hribovi, gozdovi, se bo lažje in boljše premikal z njegovo lahko težo in najboljšim vzmetjem v primerjavi s težkimi vozili, ki se lahko lažje zataknejo in tako dalje. Z dodatkom rakete Spike LR2 je še toliko boljše, saj v primeru spopadov, če združimo prevlado v hitrosti in mobilnosti
v težjem terenu in orožje, ki lahko na razdalji 6 km uniči vse oklepne enote, bi za razdalje veliko lažje uničeval nasprotnike, kateri imajo težavo premagovati tak težji teren in najverjetneje nimajo časa za dober odziv zaradi same oddaljenosti vozila od tam, kjer je lanciral, ter ko bi mogoče ga našli, bi se že umaknil. Poleg terena Slovenije bo tudi deležen mednarodnih vaj, kot v Latviji, kjer bo vojakom zagotavljal zaščito, ki jo trenutno nimajo z oklepnimi vozili Valu, ki poleg slabe zaščite jim delajo tudi logistične in vzdrževalne težave. Tak tip vozil mi je osebno nuja za katerokoli vojsko v 21. stoletju. Visoka mobilnost, dobra zaščita, oprema ter močna oborožitev. Kaj si pa vi mislite?